Nihče ne ve, odkud je, sem med nas prišla. Prišla je prav potiho, zdaj jo vsak pozna. In vsi bi hoteli malo z njo zagrabiti v morje in nebo. In zraven še ljubezen, da bo res lepo. Najlepša je poleti, ko morje zadiši. In sonce odgori, takrat me spomnim na te, na tisti lep večer, ko našla sva oba besede do srca, mlada sva bila. Preveč sva se ljubila, da bi slišala, kako jo je prineslo tja med naju dva. Na koncu sva našla par besed, kako bo ljubezen rešila svet. In tisto melodijo še vedno znam zapet. Spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni in dobrodošli tukaj v mali dvorani Kulturnega centra Ravna na Koroškem. Na samem začetku iskrena zahvala Gaji Mlakar, ki je s pesmijo Pesem poletje približala zgolj na nekaj centimetrov. Kar pa pomeni, da so dolgo pričakovane počitnice tik za vogalom. Gaja se nam danes z glasbenim vložkom seveda še pridruži. Drage učenke, učenci in vsi ostali, dobrodošli, da skupnimi močmi naredimo pečat vaši učni, uspešni poti, ki ste jo izpeljali od 1. do 9. razreda osnovne šole. Se sploh zavedamo, kakšen privilegij imamo, da se lahko izobražujemo. Še 70 let bo namreč moralo miniti, da bodo imeli na svetu prav vsi dostop do izobraževanja. No, v poročilu UNESCO je celo zapisano, da 57 milijonov otrok še vedno nima dostopa do izobraževanja. Kar pomeni, da bo v nekaterih deželah danes 5-letna deklica že stara gospa, babica, ko bo šolanje oziroma izobraževanje dostopno za vse. Natančneje leta 2086 vse tako obljubljajo. Največ otrok še vedno neizobraženih nimajo možnosti, predvsem v Pakistanu, Nigeriji, tudi Burkini Faso in še bi lahko našteval. Ja, izobraževanje je torej resnično privilegij, ki pa ga v naši deželi pogosto postavljamo na stranski tir in se ga dobesedno sploh ne zavedamo. Dve stvari mora imeti človek, da bi uspel v življenju. Prva je sreča,
To je takrat, ko se človeku ponudi ugodna prilika. Druga pa je pamet. Ta človek omogoča, da seveda izkoristi ugodno priložnost. Iz leta v leto najavljam, da smo Gorosi Ravenčani lahko ponosni na naš mladež, ki z odliko opravlja osnovnošolsko izobraževanje. Tudi letos nič drugače. V preteklem letu si je Zlato petico v občini Ravne priučilo 36 učencev, no za letos pa lahko omenim, da je teh 32. Preden pa spoznamo vseh 32 imen in priimkov osnovnošolcev, pa je zdaj pravi čas, da vam nekaj spodbudnih besed naniza tudi župan, ki je, verjamem, da zelo ponosen na učečo mladež in na bodočnost naše Koroške, kaj ne, gospod dr. Tomaž Rožen. Hvala lepa, lep pozdrav vsem odličnjakom, odličnjakinjam, spoštovani starši, stari starši, danes tukaj prisotni na tem občinskem sprejemu, spoštovani ravnatelji osnovnih šol. Lep pozdrav, torej veseli me, da lahko zopet pozdravim seveda na tem sprejemu naše najbolj odlične, najboljše učence. To ste seveda ti, ki sedite v prvih vrstah in ki vam bo potem seveda s ponosom podelili te zlate petice. Nekoliko več je sicer ta deklet, čeprav vidim, da je nekje pol-pol. Vse fante lahko potolažim, da čeprav ste morda danes v manjšini, se pokaže ponovadi v srednji šoli. Ravno včeraj smo imeli 4 izjemne dijake, ki smo jih pospremili na šolske olimpijade, tako da fantje še ni izgubljena bitka z praviloma bolj pridnimi in bolj uspešnimi puncami. Ob tej priliki seveda bi želel vsem vam čestitati za dosežen uspeh. Pred vami je pomembna življenjska prelomnica, šolska prelomnica. Zapustili boste seveda osnovno šolske klopi, jeseni pričeli z srednješolskimi, večini najbrž seveda gimnazija, upam, da gimnazija Ravne, srednja šola Ravne, tudi kakšna srednja šola v Slovengradcu. In seveda vi ste tisti, ki ste v vaši generaciji najboljši, če bi še bili šolski uspehi, seveda bi bili odlični. Odličnost pa je seveda vrednota, ki jo gojimo in želimo spodbujati tako v naši lokalni skupnosti, kot v vsaki skupnosti, tudi seveda v naši državni skupnosti v Sloveniji. Odličnost je situacija, ki jo potrebujemo in pa je seveda plod vašega dela. To, da ste bili odlični, je bila vaša odločitev. Starši, stari starši seveda so vam omogočili dva dejavnika, torej najprej dednost, ko so vas ustvarili, so vam seveda določene talente pravzaprav položili v zibelko. Za ta odličen uspeh ste nekateri morali narediti več, nekateri manj, nekaterim je bilo to morda še z levo roko, na to niste mogli vplivati. Drugi faktor je seveda okolje, ki so vam ga starši zagotovili. Sigurno so vas spodbujali, da ste še enkrat predelali snov, da ste še enkrat odprli knjigo, da ste rešili še dodatno nalogo. Seveda zahvaljujem se vsem staršem in tudi vam seveda čestitam za uspeh vaših otrok. Pripričan sem, da so nekatere, vse najbrž ne, ampak nekatere med vami seveda otroci že ob tem 9-letnem uspehu presegli, da torej so že v tem šolskem smislu boljši od svojih staršev, na kar pa so seveda pripričan starši danes zelo ponosni na to, da ste seveda to dosegli. Poleg torej okolja, dednosti pa so nas v šoli učili, pa je pomemben faktor seveda tudi samodejavnost, to pa je, da se pravzaprav ste se vi že sami morali odločiti, da želite biti odlični. Brez te vaše notranje odločitve, verjemite, bi marsikatera petka bila štirka, štirka trojka in danes vam seveda jaz ne bi mogel podeliti te zlate petice. In predvsem tu vam seveda najbolj čestitam, da ste se odločili biti najboljši. Bodite naprej na vaši šolski in tudi življenjski poti zaradi tega bolj samozavestni, zavedate se, da ste najboljši, da ste dobri, zaradi tega morda ne rabite biti važni, prezetni, ampak imejte to kot spodbudo za nadaljne dobro delo. Verjamem, da učencem ni šlo tako dobro kot vam, ste bili pripravljeni tudi nuditi pomoč, pomembno je, da ste najboljši seveda tudi nesebični, da pomagate tudi tistim, ki seveda jim starši takšnega okolja, kot so ga vam vaši starši omogočili, niso omogočili, pa morda seveda tudi v zibel, ko jim ni bil položen kakšen talent, ki je vam nedvomno bil. Pripričan sem, da seveda ob tem šolskem uspehu, mnogi med vami, nekatere seveda tudi poznam, žejete uspehe tudi na športnem področju, kulturnem področju, seveda drugih področjih, da ste seveda poleg tega, da ste odlični, najboljši učenci, dobri so tudi na drugih področjih.
Ob taki mladini, ki jo sva danes tu gledam, se nam za prihodnost Raven in tudi za prihodnost Slovenije sva ni bati. Družba potrebuje vas, vi ste sva bodoči nosilci razvoja, te poti, ki vas bodo naprej vodile, se bodo nekje končale, ko boste seveda odrasli, ko boste prevzeli odgovornost v celoti za sebe in svojo, ko boste tako nam, kot tudi vam, ustvarjali lepšo prihodnost, boljši jutrišnji svet, kajti, kot ste slišali, tudi seveda svet ima blišč in bedo in tist, skupna naša naloga je, da svojo tisto bedo, slišali ste, da se vsi nimajo možnost osnovnošolsko izobraževati, da to bedo seveda skupaj odpravimo, da bi vsi živeli seveda v boljši blaginji, kot so živeli seveda ljudje pred vami. Torej še enkrat, da ne bom predolg, čestitam vam vsem najprej v prvi meri, torej vsem vam odličnjakinem odličnjakom, čestitam seveda vsem staršem, ki ste danes prisotni, starim staršem, da ste pripomogli k temu uspehu vaših otrok, vaših vnukov in seveda s tem tudi našemu uspehu in pa krati seveda čestitam vsem ravnateljem, mentoricam oziroma razredničarkam, ki so danes tukaj prisotni in se jim bom tudi še posebej zahvalili. Torej še enkrat iskrene čestitke za ta vaš uspeh. V nadaljevanju spoznamo, da ljubezen ni edina, ki se ji ne modi. V srcu polnem upanja ta svet lepši se zdi. No, to je le delček besedila, ki ga boste slišali v nadaljevanju, z nami pa sestri Gaja in malo manjša Gaja, Hana Mlakar. Gaja in Hana izvajo bo še nekaj glasbenega nadarjenosti. Zagotovo ne manjka, zato bomo vas še slišali. Zagotovo. Čas je, da pričnemo torej s podelitvijo zlatih petic. Vsak učenec oziroma učenka se nam prosim pridruži, ko ga oziroma jo pozovemo. Starši, že pridno pripravljate fotografske aparate,
me veseli, imamo pa tudi tiste, ki bodo resnično ovekovečili in dobili boste fotografijo, ki vas bo spominjala na današnji dan. Ker smo pred letom dni najprej zlate petice podelili osnovnošolcem osnovne šole Prežihov Voranc, je torej letos najprej na vrsti osnovna šola Koroške Klari, ki pa bo tokrat prednost odstopila še glasbeni šoli. Prosim gospoda župana in gospo Marijo, da se pridružite. Fotograf je pripravljen, ga vidite. Vaše frizure so poravnane in torej ni zadržko, da ne bi začeli, kaj ne. Zlata petica na glasbeni šoli pripada Jašu Završniku. Podrobno pozornost pa naj pride tudi mentor gospod Gregor Kovačič. Zlate petice na osnovni šoli Koroški Klari pa so si priučili ali pa prislužili sledeči. Začnemo z 9A oddelkom. Vabimo Žana Blaznika Lisičnika. Pridruži se nam Kaj Glinšek. Kolikor je prišla informacija na oko, kaj je danes ni z nami, očitno zadržan, bomo pa v pravem času petico predali tudi v prave roke. V nadaljevanju se nam pridruži Tonja Jerumen. In še zadnja v 9. oddelku je Klara Widerman. Iskrena zahvala pa tudi razredničarki 9. A oddelka gospe Nini Ošlovnik. Pa bomo na tem mestu gospod Nino poprosili, če lahko zlato petico preda v prave roke, torej Kaju Glinšku. Hvala lepa. V 9. B oddelku so si zlate petice prislužili sledeči. Najprej se nam pridruži Anja Mravljak. Pridruži se Neža Švajger. Kot prvi moški predstavnik v B oddelku je Lovro Bobek. Zaploskali bomo tudi Galu Medvešku. Po zlato petico naj pride Lana Štrucl. Lepo je, ko ugibajo, kdaj so na vrsti. Pa da vidimo, če je uganil zdaj le. Jaž Brložnik. Pridruži se nam tudi Žan Hovnik. In kot zadnja v 9. P oddelku še Adriana Brankovič.
zahvala tudi v tem trenutku razredniku 9. B oddelka, gospodu Juretu Plevniku. Ustavimo se še pri 9. C oddelku. Najprej se nam pridruži Nina Hudrat. Po zlato petico pride Jan Mlinarič. V naši družbi danes tudi Špela Primožič. Kot četrta, njena soseda, če gledamo z njene leve, to je Hana Sekereš. Po zlato petico bomo povabili tudi Zalo Urnaut. Ter kot zadnjega povabili še Anžeta Zmagaja. Drobna pozornost pa bo v imenu razredničarke gospe Cvetke Praznik, ki se trenutno nahaja v poletni šoli v naravi, prevzel ravnatelj gospod Aljaž Banko. Še enkrat velik aplavz za vse učence, učenke osnovne šole Koroški Jeklarji. Čestitamo. Zdaj se grem pa zagovarjati pred sodišče. Tako so rekli, da smo pozabili na učenko in sicer Nastjo Jamnik. Imela slabega spomina za celo življenje, zaradi mene, zato. Hvala lepa, Nastja, se opravičujem še enkrat za nastalo zmoto, ampak tudi to se dogaja, kadar stvar poteka v živo, ne tako kot zdaj poteka v taja. Zdaj pa se ustavimo torej še pri drugi osnovni šoli, to pa je osnovna šola Prežihovega Voranca in tudi tukaj najprej 9. A oddelek. Vabim, da se pridruži Alja Ivona Pipoš. Ko človek začne razmišljati z glavo, potem pride do nekega realnega zaključka, ki pa pravi, da si v 9. A oddelku najprej zlato petico zasluži Roka Ažloh. Sledi nagrada Filipu Dihku. Pridruži se nam tudi Urška Hansman. Z nami tudi Grega Potočnik. In še David Saveli Valente. Najlepša hvala pa tudi razredničarki gospe Karolini Kumprej Pečeči.
Zdaj pa se bomo lotili še podelitve zlatih petic resnično 9. P oddelku. Alja je z nami že bila, zato bomo zdaj le povabili Pijo Buhvat. Po zlato petico naj pride tudi Sara Barbič. Kar dve Sari imamo v nadaljevanju. Prva je Sara Račnik. Sara danes ni z nami, bomo predali v pravem času. Vid Nerad Rože. Z nami tudi Zala Igrc. In še zadnjo petico bomo podelili Žanu Lahu. Tudi v tem primeru pa iskrena zahvala razredničarki gospe Slavici Klančnik. In seveda, gospa Slavica, tudi prošnja za vas, če lahko zlato petico predate v prave roke. Iskrena hvala. Hvala, gospod župan, gospa Marija. In iskrene čestitke vsem učencem tudi v mojem imenu in hkrati. Še enkrat, pa verjamem, če bom stokrat to povedal, ne bo dovolj iskreno opravičilo za pomoto. Verjamem, da se po žilah učencev zdaj pretaka nek poseben občutek, ki bo upam, da prisoten čim dlje in bo spodbuda za nadaljevanje vašega izobraževanja. Preden strnemo misli in počasi zaključimo s to kratko slovesnostjo, pa vabim še enkrat več Gaju Mlakar, ki se nam v tretje predstavi z avtorsko skladbo, za katero je pesem napisala kar njena mama. Lahko rečem, prava glasbena družina. Res lepo, vedno mislim na te. Ljubezni zadovoljni.
Univerzalni ključ uspeha in sreče so, verjeli ali ne, pozitivne misli in predvsem dobro načrtovanje. Naredimo lahko vse, kar si zamislimo, če le verjamemo v svoj uspeh in ukrepamo. Le kdo si ne bi želel uspeti? Uspeh je namreč edini dokaz upravičenosti in uspešnosti našega truda. Brez uspešnosti, glej ga zlomka, tudi uspeha ni. Za nekoga je uspeh, da je živ, za drugega, da je zdrav, za tretjega, da je bogat, za četrtega, spet nekaj drugega. Pomembno pa je, da ostanete ljudje. Pred vami so dolge počitnice, ki bodo v znamenju sprostitve, uživanja in druženja. Pa vendar, če vam bo ob kakšnem deževnem popoldnevu resnično dolgočasno in bi vrge radi vzeli kakšno opisano besedo, dovolite, da vam predlagam, da v roke vzamete knjigo, ki sem jo že nekajkrat prelistal z leve proti desni, pa z desne proti levi, ampak vselej najdem nekaj novega. To je Bukejeva zgodba z naslovom To ni žalostna zgodba. Zakaj govorim o njej? Človek se namreč pogosto sreča z jezo, sploh v vaših letih. Slepo, okrutno, strašno in divjo. Toda, če človek ne hiti in dobro pogleda, ugotovi, da je to le preobleka in da je za masko jeze v resnici vedno skrita žalost. Ta ganljiva zgodba nas uči, kako nevarno je ranjeno srce ograditi v želji, da bi se ubranili neke nove bolečine. Skozi oči deklice, ki skuša zgraditi odnos z otujeno babico, nam pokaže, da se moramo soočiti s svojimi čustvi, če želimo najti pot do sreče. In največ sreče, zdravja in pravih prijateljev vam želim tudi v nadaljevanju vašega izobraževanja. Vse osnovnošolce, gospoda župana in vse razrednike pa bomo zdaj povabili še na skupinsko fotografiranje ter vas povabili tudi na kratko druženje ter pogostitev v avlo kulturnega doma. Lepe počitnice in ne pozabite na vrednoto biti človek človeku. Prijeten dan želim.